No, vseeno gre nekako. Več nam rekel, strmojka svina. Malo vseeno drsi, ampak ej, razen makadama si lepše potke v sanah ne bi mogel misliti. To pa je pravljica. Ja, ja. Da vidimo, ko se jaz smatram, ker je... O ja, uizi, uizi. Kar blefire zdaj. Matraš se, kot črna živina. Še ostaviš se pojmal. Takole.